Zdravo, to je 9-letna Bojana Hosnik, doma iz Domžal in kljub 9 letom krasno poje. In ko bo velika, bo velika in slavna pevka. Je tako, Bojana? Ja. Kako, kakšna si pa želiš biti? Dobra. Kaj bi pa rada pela, oziroma kaj ti poješ? Dobila si nagrado za pesmico Moj medvedek, to je pesmica o temle medvedku, na Blejskem srčku in Zlati konjiček v Kopru. Ja. Kakšne pesmice rada poješ in kaj si tam pela? Pela sem Moj medvedek, pojem pa rada vse. Kaj je to vse? To je take pesmice za starejše? Ja. Tudi opero? Tudi. No ja, tole sem vprašala zato, ker Bojana poje v operi Boris Godunov. Kako pa je v operi? Dober. Kaj to pomeni dobro? Da se zabavamo tam. Imaš kaj treme pred občinstvom? Ne. Kaj treniraš doma? Ne. Nič ne poješ po kopalnici? Ne. Sicer pa hodiš v 3. razred osnovne šole, ne? Aha. Kaj pa glasbena šola, taki mladi pevci večkrat samo pojajo doma, pa nič ne hodijo v glasbeno šolo. Pa ti kaj znaš, kakšen inštrument? Ja, igram klavir. In? Uspešno? Ja. Ko boš velika, ga boš tudi? Vem. Pa še tole, tale medvedek, spančka s tabo ali je samo tako maskota, kadar poješ? Tako, ne umari ga imam. Spiš pa z drugim medvedkom? Ja. Oziroma, pa s celim živalskim vrtom, kot si mi prej povedala. Kaj povej, kdo je še vse s tabo? Pink panter, 2 medvedka in račka. Še tole te moram vprašati, kaj pa mamica pa očka, sta one dva tista, ki te uspodbujata ali sestrica ali kdo drug? Ne. Kdo? Mene spodbuja tovaršica Metka Pihler. To je v šoli? Ja. Zdaj nam bo zapela Moj medvedek, tako lepo, kot znaš samo ti. In nasvidenje takrat, ko boš velika in slavna pevka, to pa najbrže bo kakšni drugi oddaji, kaj ti zdrava takrat prav gotovo ne bo več. Prosim. Ti si taka slava.
kljub temu, da bi rada medvedka poriti, ga imaš rada, tako kot mi imamo tudi radi živali, predvsem Pikija in pa Karota, ki nam dela ta družbo tamle v kletki. No, nekateri pa imajo doma bolj eksotične živali, kakršne srečamo predvsem v živalskih vrtovih. Tako smo se mi včeraj odpravili v Ljubljanski živalski vrt med pisano druščino 600 živali iz vseh koncev sveta. Za te živali skrbi v dobrem in slabem naš današnji gost, veterinar Jože Gabrovšek. Popeljali nas boste od živali do živali, od kletke do kletke in upam, da nam boste razkrili tudi kakšno anekdoto, kajti veliko se jih dogodi takole vsak dan v živalskem vrtu. Živali imamo predvsem zato v živalskem vrtu, da nas razveseljujejo. Kako pa se živali počutijo? Sanjajo o zlati svobodi ali čem podobnem? Ali se dobro počutijo? Ja, po eni strani se bi živali morali živati.